tradiciji, ko ustvariš, ko smo gram, si razbranosti in enosti z prostorom, ki ga aktiviraš. V ustvarjalnem delu se na ta način povežemo z več dimenzijami, hkrati pa smo v fokusu z ustvarjalnim delom plesanja. Si v stiku z lokacijo, ki jo kultiviraš in ji pomagaš, zemeljsko pa v prežetosti z prav vzorcem kozmograma, ki ga kreiraš, na ta način potem si v prežetosti z arhetipom razvoja za določeni prostor.